Sodraulen, smo učenci osnovne šole Frana Kranjca Celje. In sicer obiskujemo 9. B razred, to je Nate, Jaka in jaz sem Lovro. Predstavljamo vam poskus prižig vodikovih mehurčkov na roki. Ta poskus ni nevaren, da še vseeno prosimo, da ga ne poskušate doma. Sami smo naredili napravo za lovljenje vodika, za poskus pa smo uporabili 1 molarno klorovodikovo kislino in cink v granulah. Zdaj bomo naredili poskus. Opazimo, da je začela reakcija takoj potekati in je izhaja vodik. Zato smo, našo napravo takoj zatesnili. Zdaj še pa počakamo, da se nabere dovolj mehurčkov za prižig. Med čakanjem smo si odstranili rokavice in pripravili gorenje. Zdaj bomo izvedli poskus prižiga. Upam, da ste uživali v ogledu. Če vam je bil naš video posnetek res všeč, prosimo, da všečkate in delite. Hvala.